Pozdravljene, drage veseljakinje in veseljaki, v čisto sveži in nižni vdaji Valček naš je kralj. Z vami sem tudi to sredo Barbara Imperl in za vas je naše uredištvo tudi tokrat pripravilo šopek najlepših valčkov. Prisluhnili in ogledali si bomo 7 prelepih valčkov, hitro se udobno namestite in ujemite ritem z nami. Začeli bomo z jesensko obarvano skladbo, ki nam jo bo pričaral ansambl Braneta Klavžarja. V pesmi pravijo, jesen ihti in dež so noč turobno pada, odpadle liste veter pred seboj podi, jesen ihti, kot solza so deževne kaplje, ti si odšel, utonila senca tvoje v megli. Brane Klavžar je v ansamblu Braneta Klavžarja član z najdaljšim stažem, je eden tistih harmonikarjev samoukov, ki je prstno tehniko razvil skoraj do popolnosti. Harmoniko je začel igrati skoraj po naključju, njegov oče je bil znan ljudski godec, ki je veliko igral na uhcetih. Nekoč je poučeval učenca, ki mu nikakor ni šlo v glavo melodija na planincah. Branko je prvič vzel v roke harmoniko in se melodijo naučil takoj. Od tistega časa je postala harmonika njegova zvesta spremljevalka. Čeprav v njegovem sorodstvu ni bilo družinskih muzikantov, so vsi radi peli in imeli izreden posluh. Vse to je Branko prinesel v genih seboj na svet, melodijam dodajal svojo dušo in nastale so nepozabne viže. Arhiviranih ima več kot 400 skladb, tudi z drugimi izvajalci. Sicer pa poleg svoje narodno-zabavne glasbe in priljubljenih skladb drugih avtorjev, ansambl igra tudi plesno, pop in drugo popularno glasbo. Največje uspešnice ansambla so Spomni se name, pojejo Darja Švajgar, Kadar je sončen dan, Eks velja, Mamina ruta, Vso noč je rahlo padal sneg, Zaradi pesmi, Drobna prevara, No, mi pa si poglejmo njihovo uspešnico Jesen ihti. Uživajte v pogledu, torej ansambl Braneta Klavžarja, Jesen ihti. Padle liste viter pred seboj podi. Jesen ihti, kot solze so deževne kaplje. Nikogar več ne bo mi viter šepetal temi. Jesen ihti in dež so noč turobno pada. Odpadle liste veter pred seboj podi. Jesen ihti in dež z njo kliče slutnjo vame. Ti si odšel, utonila senca tvoja je v megli. Odprla vrata bom dežju, naj pada hladen name, naj kapljice vso noč prši in hlad polzi naj vame. Odprla vrata bom dežju, naj one z rokami objame, srce naj več ne joče, ker si pozabil name. Živ,
naj one z rokami objame, srce največ me joče, ker si pozabil na me, srce največ me joče, ker si pozabil. Ansambl Braneta Klauzera in njihova pesem Jesenih, ti smo si ravno kar ogledali. Jeseni pa vsekakor pri nas ni lastok. Do sedaj so že vse odletele v tople kraje, no ravno v lastokah pa nam bo prepeval ansambl Franca Mihaliča, ki obstaja že več kot 40 let in je dan danes poznan daleč preko vseh meja. Njegov vodja in ustanovitelj Franc Mihalič je svojo glasbeno pot začel že kot mlad pobič. Igral je takrat brez not in kaj kmalu postal najboljši igralec na diatonično harmoniko na svetu. Velika posebnost pa je Mihaličeva diatonična harmonika, ki je naredila v igranju pravo malo revolucijo. Znano je namreč, da je Franc Mihalič igral diatonično harmoniko pet prstov. Tako imenovani Slavkov dodatni gumb je osvojil zelo hitro. Sam pa je predlagal izdelovalcem harmonik, da dodatni gumb preglasijo, tako da bodo ob raztezanju meha prihajali iz harmonike različni toni. Ker mu je zmanjkalo tonov v nižinah, so izdelovalci harmonik najprej Ivan Kapš iz Mengša naredili harmoniko s toni v nižinah. Na njegov predlog dodali še en gumb, s tem je dosegel, da se je dalo na to vrstno harmoniko zaigrati v štirih durih. Nekaj časa ni znal nihče igrati na tak način. Slavko Avsenik je o Mihaličevem igranju izjavil, da je diatonična harmonika res pravi inštrument, nam je po Slavku dokazal šele Franc Mihalič, ki igra na njo tako kot jaz na klavirsko. To je velik napredek za vso glasbo. Oglejmo si in prisluhnimo ansamblu Franca Mihaliča in njihovi skladbi, kjer lastovke gnizdijo. Je doma našega, mi pokazal je z roko, spet vrnile so se lastovke, to za nas je pravi blagoslov. Čuvajo naš rodni kraj, kjer lastovke gnizdijo, so dobri ljudje doma, življenje prinašajo z daljnega sveta. Kjer lastovke gnizdijo, so dobri ljudje doma, družini podarjajo srečo brez gorja. Pravi blagoslov, ne pozabi na besede ti, ki naj čuvajo
naš rodni kraj, kjer lastovke gnizdijo, so dobri ljudi doma, življenje prinašajo z daljnega sveta. Kjer lastovke gnizdijo, so dobri ljudi doma, družini podajajo srečo brez gorja. Pozdravljeni nazaj v oddaji Valček naš je kralj. Ansambel Franca Miheliča pravi, kjer lastovke grizdijo, so dobri ljudje doma. Življenje prinašajo z daljnega sveta. Kjer lastovke grizdijo, so dobri ljudje doma, družini podarjajo srečo brez gorja. To prelepo besedilo me je spomnilo, kako sva z dedkom se vedno razveselila lastov, ki so priletele gnezdi na njegovo domačijo. Saj sva vedela, da je tedaj zime res konec. Mi pa nadaljujemo s fanti z vseh vetrov in njihova skladba Tam smo doma. Ansambel Fantje z vseh vetrov je bil trio z diatonično harmoniko in večglasnim fantovskim sestavom. Nastal je leta 1979 iz glasbenikov, ki so, vsaj večina, že nastopali v različnih glasbenih skupinah in imeli veliko izkušenj. Ansambel je dobil ime leta 1968, ko so Tone Rus, Franci Pupis in Franc Kramer nastopili na prvem ptujskem festivalu in se skladbo Pridi moj fant, Francija Pupisa in Franca Kramerja uvrstili v finale. V javnosti so se predstavili leta 1980 na Števarjanskem festivalu in takoj prejeli prvo nagrado za najboljšo izvedbo. Ustanovitveni člani fantov z vseh vetrov so bili Vlado Matković na harmoniki, Jože Dobovšek na basovski kitari, Branko Cekuta na ritemski kitari ter pevci Tone Rus, Franci Pupis, Franci Kramar in Mišo Preoci. Ansambel je doživel le dve kadrovski spremembi. Po 8 letih je Toneta Rusa zamenjal Primož Berus, prvi tenor, pokojnega ritemskega kitarista Branka Cekuta pa po 11 letih sodelovanja Marjan Luzar. Ansambel je prenehal delovati leta 1998. Ustanovili so kakih 100 izvrstnih skladb, uspešnice pa so Te domače viže, Sosed dober dan, Tam smo doma, Vzemi si čas, Vrni se domov, Ne pozabi domovine, Zadnji poletni dan, Reka ve le za svojo pot, Nocoj ga pijemo in druge. Ogledali si bomo torej njihovo skladbo Tam smo doma. Uživajte! Tam smo doma, kjer ptica zarana ravnice budi. Tam smo doma, kjer sonce v goricah nam trpe zori. Tam smo doma, kjer zemlja visoko v nebo zakipi. Tam smo doma, tam smo doma, kjer morje obliva sipine in skalne čeri. Tam smo doma, kjer lipovo cvetje obojno dehti. Tam smo doma, kjer nagel dekletu na oknu cveti. Tam smo doma, kjer zali večerni nam ave zvoni. Tam smo doma, tam smo doma, kjer fantovska pesem ubralo na vas izveni. Se že stoletja poti. Tam smo doma, kjer vihra nam vsaka sledove pusti. Tam smo doma, kjer cvet je spomladi se svet obnovi. Tam smo doma, tam smo doma, kjer razvejo zdrave mladike in roce krepi.
smo doma, tam smo doma, kjer je naša Slovenija. Tam smo doma, tam smo doma, tam smo doma, kjer je naša Slovenija. Tam smo doma, pravijo fantje iz vseh vetrov, jaz pa pravim, tukaj sem doma. Na TV Veseljak se namreč vedno počutim tako domače. Ima morda tudi na vas takšen vpliv. V nadaljevanju pa bomo govorili o dveh bratih, ki sta se rodila v Begunjah na Gorenjskem. Veste, kdo bi to lahko bil? Naj vam malo pomagam z besedilom njune pesmi. Na Roblek bom odšel, bom ljubca sabo vzel. Tam, kjer živi star pastir, užival bom z ljubco gorski mir. Sedaj pa že jasno, kaj nada. To sta brata Vilko in Slavko Avsenik, ki sodita med tiste vse redkejše genialne glasbenike ustvarjalce, ki bi sicer ne potrebovali nikakršne predstavitve ali poklona. Kajti njune glasbene stvaritve so segale v srca milijonov poslušalcev vse povsod, kjer živita in se ohranjata slovenska beseda in duh. S pričo svoje preprostosti in svežine je glasba bratov Avsenik nedvomno zdaleč najprodornejši izraz slovenskosti izven domovine, v njej pa so se ljudje naravno spolastili njunih napevov, tako da je marsikatera uspešnica že ponarodila. Avseniki so se s svojimi poskočnimi polkami in nežnimi valčki sicer pojavili tako rekoč v pravem času in izkoristili zgodovinski trenutek, ko je bilo po vojnih grozotah dovolj povpraševanja po sprostitvi in optimizmu. V vseh letih delovanja so Avseniki skupno prejeli 31 zlatih, 2 platinasti in eno diatonično ploščo. Ob izidu dvojne velike plošče Zlati zvoki pa jim je 72 članska Evropska komisija dodelila kristalnega Oskarja za izvirno glasbo. Avseniki so bili 40 leti ambasadori Slovenije po svetu, saj so z ustanovitvijo značilnega glasbenega sloga pripomogli k njeni večji prepoznavnosti. V Sloveniji so bili njihovi nastopi mnogokrat posvečeni različnim dobrodelnim akcijam. Za uspeh Avsenikove glasbe so nedvomno pomembni ustvarjalni talent Slavka Avsenika in odlični aranžmaji brata Vilka. Pri tem pa ne gre pozabiti vseh kakovostnih instrumentalistov, pevcev in pevk, ki so sodelovali pri ansamblu, ter dobrih domačih in tujih piscev besedil. Če strnemo še nekaj statističnih podatkov, bomo videli, da je uspeh Avsenikov resnično edinstven glasbeni fenomen in socialni pojav. Avseniki so skupaj igrali neprekinjeno skoraj 40 let, brata Avsenik sta napisala 750 avtorskih pesmi, ki so posnete na skoraj 200 uradnih ploščah v Sloveniji, Nemčiji, Avstriji, Švici in na Nizozemskem. Vseh teh ogromnih številk so se zavedali že leta 1987 ob redakciji Guinnessove knjige rekordov, v katero so Avsenike zapisali kot najbolj ploden ansambel v folk glasbi. Najbolje, da kar prisluhnemo in si ogledamo video spot ansambla bratov Avsenik Klic gora. Rad odhajam gor planine, tam pohajam sredi skal.
planinah sonce sije, u dolinah so megli. Tam skalovju še odmiva, iz pastirja hej ju hej. Pobilju kmalju, mostnik planinah, ansambl Bratov Avsenik in Klic Gora je za nami, mi pa se z gora preselimo na morje. Bučite valovi pravijo pri ansamblu Ekart, ki v novi zasedbi in pod vodstvom Damjana Kolariča nadaljuje pot bogate glasbeno ustvarjalne preteklosti, ki jo je zaznamovalo predvsem delovanje Jožeta Ekarta. Ta se je z letom 2013 od delovanja v ansamblu poslovil in vajeti predal v roke izkušenih akademskih glasbenikov. V svoji bogati glasbeni preteklosti je ansambl Ekart posnel in izdal 12 albumov, te prejel številne festivalske nagrade in plakete, med katerimi je prav, da omenimo Korenovo plaketo, ki so jo prejeli Barbara in Blanka. Ansambl je v preteklosti 42 dni gostoval v Avstraliji, kar trikrat pa je bil na enomesečni turneji po Kanadi in Združenih državah Amerike. In ne nazadnje, Ekart velja za najuspešnejši ansambl z največ zmagami in nagradami na festivalih doma in v tujini. Damjan, Andrej, Barbara in Marko so polni glasbene energije, zato želijo nadaljevati pot, ki so jo s trdim delom, polni zanosa in znanja skupaj gradili skoraj 20 let. K sodelovanju so med drugim povabili mlade glasbenike Simona, Robija in Viktorja, ki so skupaj z njimi pridno poprejeli za instrumente in v tem času že prenovili ter ustanovili nov zabavni in narodno zabavni program ter se pripravili na novo sezono. Torej, oglejmo si in prisluhnimo ansamblu Ekart, Bučite valovi. Na
Pozdravljeni nazaj v oddaji Valček, naš je kralj. Ravno smo prisluhnili in si ogledali ansambl Ekart in njihovo skladbo Počite valovi. Sledi pa ansambl, ki se je veselil uspeha na festivalu Slovenska polka in Valček 2010. To je ansambl Donačka, ki je prejel nagrado za najboljši kvintet strani komisije. Na festivalu so se predstavili z Valčkom Vem, da nisem sama, za katerega je besedilo napisala Majda Ribernik, ki je prejela tudi nagrado za najlepše besedilo. Donačka je sicer glasbena skupina, katere začetki segajo leto 2005, v zasedbi so štirje fantje in vsem moškim zelo dobro poznano revolaso dekle. Zdaj se pravijo, da skozi glasbo v svet posredujejo pozitivno energijo in življenjski navdih. Naziv Donačka nosijo po štajerskem Triglavu, Donački gori, ki je eden zadnjih vrhov Karavank. Donačka gora se dviga severozhodno od Rogaške Slatine v občini Rogatec, kjer je tudi uradni sedež ansambla. Uvrščamo jih med neklasični kvintet, katerega posebnost je violina, njihov zestav in stil je torej medijsko prepoznan po violini, kontrabasu, kitari, klavirski harmoniki, klarinetu in štiriglasnem petju. In izjemno simpatični pevki. Oglejmo si in prisluhnimo ansamblu Donačka in prej omenjeni skladbi Vem, da nisem sama. Ljubom tvojim
da nisem sama, pravi ansambl Donačka. In res je, nisi sama. V nocojšnji družbi imaš mene in vse vas, drage gledalke in gledalci. In ravno to mi vliva upanje, da oddajo odvodim kar najboljše za vas. No, isti naslov upanje pa ima zadnji videospot, ki sem ga za vas pripravila nocoj. Gre za tako star posnetek, da sem morala skoraj da prah spihati iz posnetka. Gre za 7-člansko zasedbo in videospot, ki se ga že drži naziv Zim zelena. Gre za ansambl Gorenjski muzikantje, ki dan danes ne obstaja več, ampak muzika je kakor vino. Starejše je, boljše je. Mislim, da se marsikdo od vas strinja z mano, kaj ne da. Takšna glasba, ki so jo ustvarjali vsi predniki današnjih ansamblov, je pa brez primere. Naj vam še povem kakšno zanimivost, da je lokacija snemanja ista kakor v videospotu ansambla Saše Avsenika Ples v škornjih, ki so ga pred kratkim posneli v produkciji TV Veseljak. Snemali so namreč na Jezerskem ob Planšarskem jezeru, ste že kdaj pohakovali tam naokoli, če še ne, vas kar tukaj in zdaj pozivam, da vzamete pot pod noge in se odpravite tja, dokler vreme to še dopušča. Tisti, ki so že bili tam, dobro veste, o čem govorim, kaj ne da? No, dovolj govoričenja, prepustimo se glasbi, upanja in nahranimo oči s prelepo okolico naše Gorenjske. Gorenjski muzikantje in upanje. Ej, ful dobro si vodila! Ja, hvala za družbo, da nisem bila sama. Spet me budi. Je hladna tvoja dlan, ogreti je ne znam, saj zamujem vsak dan, celi za man. Zdaj kličem tebi, stvarnik moj, usliši prosim te. Srce kriči in tero ti usliši me. Naj pride čas življenja mi, po list je oveni. Spoznanje dajem, od zabor prihodnih dni. Izpolnjene želje
Predrage veseljakinje in dragi veseljaki, mi smo pri koncu oddaje Valček, naš je kralj. Gorenjske muzikante in njihovo skladbo Upanje smo si ravno kar skupaj ogledali. Dobili smo kar nekaj sporočil, da je preveč poudarka na novejših skladbah, premalo pa na predhodnikih moderne narodno-zabavne glasbe. Upamo, da smo tako zadovoljili še tiste, ki pridno pošiljate konstruktivne kritike. Vsake smo veseli in če je le v naši moči, bomo vaše želje tudi upoštevali. Ko smo že pri spominih na stare čase, pa naj z vami delim znano misel, ki pravi: spomini ohranjajo preteklost, prijatelji sedanjost, upanje prihodnost. S to mislijo se od vas za danes poslavljam v upanju, da se prihodnjo sredo zopet vidimo ob 20:30 na TV Veseljak, do takrat pa vse lepo. Nasvidenje. Da bi plesala vse.